Ker nekaj cajta smo čakali na ta avto, ampak lej, dočaka, dočaka. Ja, in dočakala sta tudi to, da nam je Mazda ponudila prav maksimalno opremljeno Mazdo 3. Pa še en kup vrancov se skriva tukaj pod halbo. Čisto pravi spremljanje je bila tale Mazda v bistvu tista prva znanjevka novega dizajna, ne CX-30. In za nažen smo imeli kar ne par pomislekov, kako tu dejansko zgleda, ampak uživo je bo prava zapeljivka. Na sprednjem delu je najbolj opazna sprememba tale večja reža za zajem zraka, pol zanimivo je meni osebno so tele luči, ki so tako malo bolj pomaknjene noter pa integrirane, a ja pa itak, če ne bile LED, že ne bile Mazdine, a ne? Pol je pa še tale sprememba, se pravi, nima kišnih krom letic, ampak je črno, kar naredi bolj agresivno. Na zadnjem delu je prva stvar, ki jaz opazim, streha. Zelo zgodaj se začne že spuščati in kar malo v bistvu spominja na enega shooting breaka, čeprav to ni. Potem so tukaj tele zadnje luči, ki so zdaj še bolj izrazite, pa tudi malo temnejše ohišje imajo in res dobro pašajo k tele barni schemi. Pa tudi tele dva izpušna nastavka zadaj, ki sta še vedno mal premehna za moj okus, ampak odlično pašata k avtu. Pa še ena posebnost, tukaj na zadku ni take navadne mat črne plastike, ampak je lepo pobarvana v gloss črno barvo. To ji pa doda mal bolj tak premijski izgled, če mene prašaš. Iz stranskega profila lahko opazimo praktično edino kromirano letvico, ki bi jo šel takoj zatemnit pri takem paketu, ker tale v bistvu temnosiva barva res zgleda hudo v kombinaciji s črnimi platišči. Tukaj spodaj so pa tudi ene take letvice na progovih, ki dodajo še malo več športnosti. Zdaj iz tega zornega kota se mogoče še lih malo bolje vidi tale padajoča linija, pa še tudi tale črn spoiler, ampak kaj bilo pa še bolje, kiš na MPS verzija tista ta močna. Tu bilo tudi fajn od Mazde, kaj videti pa čas. Tale bogat nabor dodatne opreme se pri Mazde nadaljuje tudi v notranjosti. Najprej kar vidiš noter je tale kombinacija rdečega pa črnega usna, pa tudi ostali materiali so ful dobri, kar nam je pa že znano za Mazda. Edino notranjosti s Vandražem je lih malo navajena iz prejšnjega modela, ki smo ga testirala, to je CX-30. Tale lep tank volan s kromiranimi dodatki. Zdaj, če je bilo malo bolj po mojemu okusu, da bi bil tukaj spodaj prerezan, bilo res ful dober. Pol je tale digitalni zaslon, ki ga lahko tudi seveda spreminjaš, pa kar spet pade v oči, tale rdeč usnjen greben, to je pa res dober. Prenovili so tudi tale centralni multimedijski zaslon, ki ga še zmeraj upravljaš tem vrtljivim gubom spodaj, ni občutljiv na dotik, kar mogoče še dodatno pripomore k varnosti. Pol ima pa tukaj take luštne tipke za se pravi greti sedežev, volana, nastavljanje klimatske naprave, tako da to so pri Mazde res fajn skril. Na zadnjem delu te Mazde niso prav nič špalali z materiali, tudi tukaj so zelo fajn na otip. Je pa problem s tole športno streho pri moji višini že kar opazen. Jaz se v bistvu stegnem in se popolnoma dotikam stropa. Pa tudi tukaj za kolena tale sedeš je spredje naštiman za moje sedenje in prostora je dovolj, ni ga pa na pretek. Ne razočara pa s prtljažnikom, ker je res velik, prostoren, tako da za kakšne manjše družine je tole čist dovolj velik avto. Zdaj pa mislim, da so povedala vse, kar se tiče zunanjosti pa notranjosti in je čas, da se gremo malo zapelat. No pa takrat sem že prej rekel, ima res veliko dodatne opreme in kva se tu ključuje, tu pa min Bose ozvočenje, navigacija, head-up display, lane assist, bliz, se pravi senzor nadzor mrtvega kota, masuške pozabim, pomat. Ja, radarski tempomat, pa 360 stopinska kamera, ampak to ne sam tista, ki sta spredi pa zadi, tudi pri stranu ogledalih sta dve kameri. Pa ta dela tudi medvožna, tako da to je ful tak zanimiv feature. Ja, pa če predolgo gledaš ti rata slabo, tako da ne. Pa tudi branje prometnih znakov, pa ne sam teh za omejitve, ampak tudi stop znake prebere, tako da če kdaj kakšnega spregledate, ja, bo tukaj pokazal. Zdaj pa je skrajni čas, da malo poveva tudi o tem, kaj se skriva pri tej Mazdi pod pokrovom, ker tukaj se pa začne malo kompliciranja. A boš rajč kar prebral, ker jaz si nisem zapomnil celega izraza. Lahko, ja, to je v bistvu nek nov Mazdin Skyactiv X motor, zdaj tako na hitro pa domače, predem preberem, to je neka kombinacija tehnologije benzinskega pa dizelskega motorja, vse mogoče bi vkajšen, ej, to ni dizel, ampak počakajte. Kaj pomeni tale X? To pomeni, da ima svečka, ki upravlja nek kompresijski vžih, se pravi, to pomeni nižjo porabo, nižje izpusti, pa večjo zmogljivost. Kar je kar dobitna kombinacija, se pravi, v teh eko-cajtih. Ja, pa zdaj ne bomo šli res v detajle, ampak kakor sem si jaz zapomnil, Mazda tukaj noter spušča v mešanco veliko več zraka, kakor pa navadni motori. In to je v bistvu pač tisto, kar naredi čarovnijo. Tale motor spredaj zmore kar 180 konjev, kar je v bistvu za
dvolitarskega atmosferca res kar dobra številka, pa s tok nizko porabo sploh. Men trenutno kaže dobrih 5 litrov. Kar je tukaj še posebenega, je tudi blagi hibrid, ampak kar tukaj elektrika počne, je to, da regenerira zavorno energijo in s tem napaja vse električne sisteme v avtu, pa malenkost, ampak res malenkost pomaga pri speljevanju. Pri sami moči pa nima nobene besede. In je že res, da je to kar ena ogromna posebnost, sploh za Mazdo, ker se noben drug tega še ni lotil. Oziroma so pač zadevo opustili, ker so tukaj pač motori s turbopomnilniki. In jaz bom tako rekel, mal so nas že razvadili, zato ker tukaj še vsem manjka tist malo bolj push. Je pa res, da ni nobene turbolukne in je pač posveševanje zelo zvezno. Je pa treba definitivno pohvaliti tudi menjalnik. Mazdina čarovnija s temi kratkimi hodi pa majhno prestavno ročico res dela čudeže. In pač kar malo doda k športnosti tega avta, pa čeprav to ni nobena taka nabrita izvedenka. Kar se pa tiče samega podvozja, avto je kar čvrst pa tudi trd, tako da kakšne lukne že kar malo težji požera. Ampak meni se zdi, da mu kar paše tale malo bolj temperamenten duh. Pa tako jaz sem še zmeraj stal pri menjalniku, ko se je kratki hodi, ročni. Jaz se kar spomnim na MX-5-ka. Tisto je bilo pač wow. In spet smo na konc dneva, jaz moram reči, da me je tale Mazda po izgledu res presenetila, ker iz slik me ni navdušila. Takole uživo, kaj jo pa gledam, zmer bolj mi je pri srcu. Mene je pa najbolj presenetilo tudi, da ni rdeče barve, ampak tudi tale zaživa. In to je to od naju za danes, se vidimo v naslednjem vlogu. Pa ne pozabite subscribe-at.